Novega Volkswagen Torana odlikujete tehnološka naprednost in uporabnost. Vse nudi dobro počutje in varnost med vožnjo. Od predhodnika je daljši za 13 cm, zaradi katerega je notranjost občutno večja. To je mogoče občutiti predvsem na zadnjih sedežih in pri prostornosti prtljažnika, ki doseže prostornino do 743 litrov. Namesto vas gleda, kaj se med vožnjo dogaja z vami. Vse je opremljen z asistenčnim paketom Side Assistant. Torej, zapeljite se z nami na testno vožnjo in podrobneje spoznajte novega Torana tudi vi v živo.